Zdrav sem v oddaji v petek zvečer, mi smo voziček banda Vine, Bojč in Mare. Furamo vozičke, furamo očetovstvo. Dobar, danes smo se zaradi malo bolj nesigurne napovedi dobili brez vozičkov. Ja, mislim, Bojč še nima nepremočljive strehce, pa nismo hoteli tvegati. Dobar, saj sem rekel, da sem novo naročil, morate res vsem razlagati. Pa dober, no, Bojč, saj ni sramota, pač imaš strehco, ki ni vodotesna. A da je nekta, no, kam ženo poklical. Ampak se zdaj ni tako, da se voziček banda ne more dobiti brez otrok. Mislim, se smo deci, se lahko pogovarjamo o ful stvarih, ne. Ja. Ne samo o otrocih, mislim. Valjda, itek. Normalno. Ja. Ej, kako je ta malo? Ja, ej. Ej, super, drugače se zdaj nam v zobki raste. Joj, kako je naš tul v reveč. Ne govor, tukaj bolj je revčak, bož. Kaj, fanti, amo kaj spil? Ja, a bomo. A grejo otroški sedeš v prtlažnik od golfa. Itak. Vada, da bomo. Dej mene en sok na roč. Čeprav sem imel prejšnji teden neki cukor povišal, veš, tako da zdaj... Pa dej vse en, deci bo. Kjer norc, klasičen Vine, roker do konca. Woo! Takole, ko se s fanti dobimo brez otrok, si včasih provoščimo kakšno malo bolj poredno debato. Mislim, vse veste, ko gre. Spiješ kakšen brez alkohola na Radler, pogledaš kakšno mamico, ko gre mem. Ja, itak, mislim, vse smo poročeni, nismo pa mrtvi, a ne? Ja, no, mislim. Glej, uno star, mama mia! Kira raketa, živjo, mami! Sta videla kakšnega kengurujčka imela? Ja, bobo, ja, prav povdari ledvičen pas. Če bil 10 let mlajši. Pa bi imel 35, prijatu. 35, to so bili cajti. To si še hrbtenico imal za samo umevno. Mulčki. 35. Ja. Ej, fanta, tist, ki sem prej komentiral tistega kengurujčka, si to nosta povela Andreji, a ne? Ja, ni šans, no. Mislim, kar se izreče voziček bandi, ostane v voziček bandi. Itak, no. Mislim. Do, razen, če direktno vpraša. Ja, pol ne, no, mislim, nam lago prijateljci od svoje žene. Ja, ja, mislim, če direktno vpraša, pol poveš, ne, ampak no, no. Drugač? Ne, drugač pa ni šans, starja, smo timo, nismo. Ja. Mislim. Kjera njegova plata je pa tep najboljša? Pa ne, sem ta prva se meni zdi, no, potem imam občutek, da se je maček Muri malo, kaj pa vem, razvodenel, ne. Mislim, vse je mačka, ne, že kako je odpel prvo plato, če veš, kaj mislim. Ja, okej. Okay. No, kukorkol. Poziček banda smo pač norci, kadarkoli se dobimo, se konča divje in noro. Predvsem smo pa huda ekipca, a se dobimo z mulci, a brez, sploh ni važno. Sem, dejmo se vse naslednjič nujno s tamalimi, jo? Ja, nujno, ja, to je čist čudno. Čist čudno.